Pozdravljeni, danes vam bom predstavil, kako odkriti nenavadno obnašanje na privilegiranih računih v Trellix-IEM-u. Z vami sem Andrej iz podjetja Relay Security, vaš partner za rešitve Trellix. Če še ne poznate orodja Trellix-IEM, to je zmogljivo orodje za upravljanje informacijske varnosti. Omogoča zbiranje, analizo in vizualizacijo podatkov iz različnih virov, vključno z informacijami o privilegiranih računih. Preden se lotimo odkrivanja nenavadnega obnašanja, moramo naprej razumeti, kaj so privilegirani računi. To so računi, ki imajo posebne pravice in dostop do občutljivih informacij v omrežju ali sistemu. Nenavadno obnašanje na neprivilegiranih računih lahko vključuje nepričakovane poskuse dostopa, večkratne neuspele prijave, nenavadne vzorce dejavnosti ali poskuse zlorabe dostopa. Trellix-IEM ponuja številne funkcionalnosti za odkrivanje nenavadnega obnašanja na privilegiranih računih. Nekatere ključne funkcije vključujejo analizo vzorcev, določene anomalije in uporabo pravil in prilagojenih poročil. Analiza vzorcev je ključna dejavnost, ki omogoča odkrivanje nenavadnega obnašanja na privilegiranih računih. Ta funkcija temelji na prepoznavanju specifičnih vzorcev in dejavnosti obnašanja, ki lahko kažejo na morebitne varnostne grožnje ali zlorabe. Trellix-IEM omogoča spremljanje privilegiranih računov in njihovega dostopa do občutljivih virov ali sistemov. Z analizo vzorcev je mogoče identificirati nenavadne spremembe v stopnji ali vrsti dostopa. Na primer, nenadno pridobivanje privilegijev, do katerih posameznik račun prej ni imel dostopa. To je lahko indikator zlonamerne dejavnosti ali zlorabe računa. Trellix-IEM zazna sumljive operacije, kot so neobičajni poskusi dostopa do občutljivih virov, večkratne neuspešne prijave, spremembe nastavitev računa ali zaznavanje nepooblaščenih operacij. Algoritmi analize vzorcev omogočajo odkrivanje nenavadnih vzorcev dejavnosti, ki niso običajni za privilegirane račune. Na primer, če se običajen račun uporablja samo v določenem časovnem obdobju ali iz določenega omrežja in potem nenadno začne delovati zunaj teh vzorcev, to bo potem zaznano kot nenavadno obnašanje. Trellix-IEM ustvarja opozorila in obvestila ob zaznavi nenavadnega obnašanja na privilegiranih računih. To omogoča administratorjem informacijske varnosti, da takoj ukrepajo in preverijo morebitne varnostne grožnje. Opozorila se lahko pošilja prek e-pošte, sistemskega sporočila ali integracije z sistemom upravljanja incidentov. Analiza vzorcev v Trellix-IEM zagotavlja tudi sledljivost in možnost forenzične analize. Podrobni zapisi dogodkov omogočajo vpogled v dejavnosti v privilegiranih računih in preverjanje preteklih dogodkov. To pa je koristno pri preiskovanju incidentov in pripravi poročil za regulativne zahteve. Za določene anomalije pri odkrivanju nenavadnega obnašanja na privilegiranih računov v Trellix-IEM se uporabljajo napredni algoritmi in metode analiz podatkov. Naštejem nekaj pristopov, ki se pogosto uporabljajo za določene anomalije. Statistične metode temeljijo na primerjavi trenutnih podatkov z zgodovinskimi vzorci in s statističnimi modeli. Na podlagi teh primerjav se določijo anomalije. Na primer, se lahko uporablja standardna deviacija ali kvantil za identifikacijo nenavadnih odstopanj od običajnega obnašanja. Strojno učenje je tudi priljubljen pristop za določanje anomalij. Z uporabo učnih podatkov se modeli strojnega učenja naučijo normalne vzorce dejavnosti in nato zaznajo odstopanja od teh vzorcev. Pri vedenjski analizi se na podlagi zgodovinskih podatkov in profilov uporabnikov ustvarjajo modeli obnašanja. Nato pa se z uporabo teh modelov preverja, ali trenutno obnašanje ustreza pričakovanemu vzorcu ali pa se razlikuje od njega. Nenavadna odstopanja so označene kot anomalije. Skupinsko učenje pa omogoča kombinacijo več različnih algoritmov in modelov za določene anomalije. S tem se lahko izboljša natančnost in zanesljivost odkrivanja, saj različni algoritmi lahko zaznajo različne vrste anomalij. Pri določeni anomaliji je pomembno upoštevati tudi kontekst okolja in posebnosti organizacije. Zato je potrebno prilagoditi algoritme in pravila na podlagi specifičnih zahtev in domenskega znanja. S tem omogoča izboljšanje zaznavanja in zmanjšanje števila lažnih alarmov. Poleg tega pa je treba tudi redno posodabljati modele in algoritme, da se zagotovi učinkovito odkrivanje novih groženj in sprememb v obnašanju uporabnikov. Uporaba pravil in prilagojenih poročil je pomembna pri odkrivanju nenavadnega obnašanja na privilegiranih računih. Pravila omogočajo določene specifičnih pogojev in vzorcev, ki se uporabljajo za zaznavanje anomalij ali sumljive dejavnosti. Prilagojena poročila omogočajo preglednost nad dogodki in dejavnostmi na privilegiranih računih ter omogočajo analizo podatkov za identifikacijo morebitnih varnostnih tveganj.
Pravila v Trelix-emu omogočajo določene specifičnih pogojev, ki označujejo nenavadno obnašanje. Na primer, lahko se določi pravilo, ki opozori, da se na pregledanem računu izvede več kot določeno število neuspešnih prijav v določenem časovnem obdobju, ali pa če dostop do občutljivih virov izvede iz nepravilnih lokacij. Pravila se lahko prilagajajo glede na specifične potrebe organizacije in njenih varnostnih politik. Ko je izpolnjen pogoj pravila, se v Trelix-emu ustvari opozorilo. Opozorila se lahko pošlje administratorjem informacijske varnosti v realnem času prek e-pošte ali drugega komunikacijskega kanala. Poleg opozoril lahko pravila sprožijo tudi avtomatizirane akcije, na primer blokado dostopa do občutljivih virov ali zagon postopkov za preverjanje varnosti. Trelix-em omogoča tudi ustvarjanje priloženih poročil, ki omogočajo podrobnejši vpogled v dejavnosti na pregledanih računih. Ta poročila lahko vsebujejo ključne informacije o prijavah, dostopu do virov, operacijah in drugih dogodkih. Poročila se lahko generirajo v različnih formatih, na primer PDF ali Excel, in prilagajajo glede na specifične potrebe organizacije. Uporaba pravil in priloženih poročil je ključna za sledenje in analizo dogodkov na privilegiranih računih. Pomagajo pri zgodnjem odkrivanju varnostnih groženj, omogočajo hitrejši odziv in preprečujejo morebitne zlorabe privilegijev. Prilagajanje pravil in poročil glede na specifične potrebe organizacije pa pomembno, da se doseže optimalna učinkovitost sistema za odkrivanje nenavadnega obnašanja na privilegiranih računih. Ko je zaznano nenavadno obnašanje na privilegiranih računih, je potrebno sprejeti ustrezne ukrepe. Trelix-em vam omogoča hitro ukrepanje, na primer z blokado dostopa ali sprožitvijo postopkov za preverjanje varnosti. Z odkrivanjem nenavadnega obnašanja na privilegiranih računih lahko organizacija izboljša svojo informacijsko varnost in zmanjša tveganje zlorab pravic dostopa. To je torej način, kako odkriti nenavadno obnašanje na privilegiranih računih s Trelix-em. Z uporabo teh funkcionalnosti boste zagotovo učinkovito sledili in preprečevali morebitne grožnje v vašem omrežju. Za več informacij nas kontaktirajte. Hvala za ogled in veliko uspeha pri upravljanju informacijske varnosti.